tako, če nazaj pogledam, ne, mi je zmeri menik takole, kakor pomislim, da ne sama vloga, ampak v bistvu, kaj sem znotraj tiste vloge jaz sama pri sebi odkrila novega. Zdaj ne vem, če sem dosti jasno povedala. Recimo, pa recva čist konkretno, mogoče, da mi je tako ostalo spominu, če je bilo prvo obdobje ena taka bolj poezija, pa bolj tako eno tako bolj energijska igra, a ne? Je bilo drugo obdobje, ki mi je bilo zelo, zelo ko sem prvič pogruntala eno mehkobo, kar se igre tiče, to se pravi, ko sem, bom kar čist konkretno povedala, ko sem prvič pogruntala, kako lahko ti pjanga človeka na odru igrač. To je bilo zame neverjetno odkritje. To je bilo tako, kakor da bi se mi, ne vem, na novo svet odprl. To sem tako uživala, da ne bom v življenju pozabila tistega trenutka. Ne vem, kaj je že bilo. Ritter Denefos je bil? Mogoče, ne? Mislim, da. No, tako se jaz bolj, po takih obdobjih se bolj, ne. Potem, recimo, kako ogromen teksta spraviti v to, da ga obvladaš, kukor da ga imaš za 5 minut. Mislim, take stvari so meni bolj, kot da bi mi ena vloga v spominu ostala. Zdaj najbrž mi je, sem zdaj ne vem, kaj bi izpostavljala, ampak recimo taka obdobja. In potem recimo taka obdobja so se polkar in čas sledila, ne, kar eno za drugo, in potem, ko to nekako vate pride, uživaš. To je pa meni najbolj užitek, ne, ker potem recimo, ko sem to naredila, sem imela kar ene parkrat zapored tudi te ameriški avtori, tako kot sem rekla, to so oni mojstri, kar se tega tiče, ki tudi potrebujejo te vrste igro. To, da v bistvu igraš, pa sploh ne igraš, ne, ampak samo si tako nekako, ne, tle jaz se po takih stopnjah se mi zdi, da se bolj hodim, tako nekako. Ja, meni so bili slovenski avtorji zmeri težki za igrati. Moram, po moje sem to že velikrat povedala. Pod prvo ne vem, zakaj mi zmeri motil, da morajo čist zmeri vse v verzih napisati. Bom kar po pravic povedala. Kukor da ne znamo enega stavka normalnega v prozi povedati pa napisati. Ker ti kot igralec potem, ko ti dobiš to vse v verzih napisan, se stavčaš, preden ti postaviš te verze in te stavke v verjetne. Da jih spraviš v meso in kri in jih poveš tako, da so verjetni, da ti bo nekdo verjel, da ti narediš iz teh verzov človeka iz, ne, to je bilo meni zmeri najtežje, moram reči tako. To je vse, kar se slovenskih avtorjev tiče. Ampak potem, ko imaš pa to pod kapo, ne, recimo, kakšne lepe stvari ima Strniša, ko jih enkrat obvladaš sam, ko jih do tega pride, da jih obvladaš, da postanejo tvoji verjetni živi, da jim nekdo verjame, to pa, to je bilo meni zmeri težko, moram reči. Tam pa, ne vem, mogoče jaz malo preveč kompliciram v tej smeri. Zdaj sem se pa končno jaz tene zgodbe spomnila. Kar se te so igre tiče, ne. Takrat, ko smo delali to Lepotno kraljico Linano, je delal Mateja Koležnik, ne. In takrat je bil, mislim, da Pipan direktor, a je bil. No, in ko so bile vloge razdeljene, je rekel mi, tako, Silva, zdaj sem ti pa pripeljal Matoha. In kot da bova skup igrala, a ne, da. No, in je bila vaja, in ko sva bila midva, mislim, da smo začeli potem z aranžirkami. Mislim, da sva imela samo eno aranžirko, ampak sva se toliko ujela, pa toliko dobro prizor naredila, da smo potem, a se spomnite, Štefka, da smo potem ti zmeri preskočili, pa šli druge stvari delati. Ker sva se toliko, kako bi rekla, poznala sva se toliko z akademije, da sva se v bistvu v oči pogledala, se je bil tak simpatičen prizor, ni bil za gore premikati, tudi ne, moram reči. Ampak to, kar se tiče, v bistvu, s kom igraš, kako ga pogledaš, kaj, to je zelo, zelo pomemben. Njegov bioritem, če je podoben, to so vse stvari, ki
Ne? Sam ti morajo biti tudi malo zvezda naklonjene, tako nekaj.